Tek ni bil tekmovalne narave, za udeležbo na njem pa je vsak posameznik prispeval po svojih zmožnostih. Današnjega teka so udeležili pripadniki in pripadnice Slovenske vojske iz različnih enot, nekaj pa tudi iz civilnega okolja, tukaj iz Posavja pripadnikov, civilistov. Trasa je bila dolga, torej imeli smo eno traso 10 km, okoli vojašnice in pa ena notranja trasa 4 km. Vleklo se je kar nekaj časa, ne? Pista pristajalna pač je ravna zadeva. Ne? Je pa res lepo, ker ni hribov pa dolin. Če bi bilo to že prej, bi se že prej udeležili, že med tednom. Posebej pa to fajn, ker še v roku službe, pa da je skupina velika, ne. Polovico denarja bodo namenili 25-letnemu vojaku, ki ga je nesreča med opravljanjem službenih obveznosti prikovala na invalidski voziček. Drugo polovico denarja pa 7-letniku z najtežjo obliko mišične distrofije. Niso tukaj samo sredstva, ki bodo namenjena tem dvema, ne? Ampak dejansko je to, da pokažemo, da smo močni, da smo skupaj močni, da zmoremo vse, ne? Da ima Slovenska vojska velik srce in konec konca, da ima Slovenija velik srce. Glede na današnji odziv sicer v brigadi razmišljajo, da bi prihodnje leto tek razširili in ga pripravili v sodelovanju z lokalno skupnostjo.